Pozdravljeni! Danes se bomo lotili rahlo kontroverzne teme, katera se direktno ne bo dotikala Formule 1, ampak se bo dotaknila nas, navdušencev. Že mnogo let se sprašujem, kakšna je pravzaprav kultura motošporta v Sloveniji. Namreč v tem nekajletnem ukvarjanju s Formulo 1 sem srečal take in drugačne profile. V preteklosti sem bil mnogo bolj kritičen do tistega, kar sem videl v naši ljubi državi, in pogosto kar se je zgodilo, da sem dobil kot bumerang nazaj izjave, da kaj se vtikam v delo drugih, tudi sam delam napake, zato je boljše, da sem tiho, in zakaj si drznem komentirati nekoga, ki že toliko let je v tej zadevi in ve, kaj govori. Seveda, zavedam se, da delam napake. Verjetno jih naredim več kot marsikdo drugi. Ko me nekdo na to opozori, če tega ne opazim sam, se skušam čim prej opravičiti in tisto netočnost popraviti. Upam, da ste to zasledili v mojih prispevkih. A vseeno, to, da jaz delam napake, ne izbriše napake nekoga drugega. 2 minusa tu ne data plusa, ne govorimo o matematiki, govorimo o motošportu, točneje o Formuli 1. In sedaj se boste vprašali, zakaj sploh ta malce čuden uvod. Namreč, v ozadju velike nagrade Italije ste verjetno opazili, da je minila 50. obletnica smrti Johana Rinda 5. septembra, praktično na kvalifikacijah, tako takrat kot danes. In mnogi izmed slovenskih virov so temu posvetili pozornost, kar je tudi prav, mnogi niso. Njihov razlog, zakaj ne. A problem je v tem, da sem zasledil kar dolgi članek o Johanu Rindu, kateri je imel pravzaprav v prvem stavku kapitalno napako. Avtor ni preveril niti kraja rojstva tega junaka Formule 1. Mogoče se je zatipkal, a dvomim. Kajti za preveriti ta podatek je potrebno nekaj sekund in pogledati v Wikipedijo. Nič kaj takega, praktično danes nam tehnologija omogoča čudeže. A problem ni v njem, problem ni v njegovi strokovnosti, problem ni v njegovem znanju. Nihče izmed bralcev se ni drznil te napake popraviti. Namreč potrebno bi bilo samo nekaj prijaznih besed. Vprosti, poglej, zmotil si se, ni bil rojen tam, temveč je bil rojen drugje. Namreč Johan Rind je fenomen. Že v poznih 60. letih je bil človek z nemškim državljanstvom, kateri je tekmoval z avstrijsko licenco in je nekak predhodnik neke vrste evropskega državljanstva tudi v svetu motošporta. A pustimo zdaj to zanimiva anekdota, katera pa v tistem sestavku ni prišla do izraza. Namreč ni zaskrbljujoča kvaliteta samega prispevka, kot je zaskrbljujoče to, da nihče tega ni opazil oziroma da se ni izrekel. Namreč srečal sem kar nekaj posameznikov v tem svojem ukvarjanju amaterskem s Formulo 1, kateri vedo o tem športu bistveno več od mene. In dvomim, da oni niso zapazili te napake in lahko v zasebni, lahko v javni obliki bi hoteli dobro temu športu in zahtevali popravek. In ker gre za pisni članek, popravek te napake je, reci piši 15 sekund. Minilo je kar nekaj dni in ni ne opombe in ni ne popravka. Kar seveda me zopet preseneča v negativnem smislu, kajti v preteklih mesecih sem generalno gledano na mnogih slovenskih virih prebral in videl kar nekaj nebuloz, za katere se nihče ni opravičil, katerih nihče ni popravil. Nekaj primerov, da bomo razumeli, o čem smo govorili. Namreč dobro se spomnimo, v času COVID-19 smo lahko poslušali take in drugačne zgodbe. Ena izmed mnogih je bila tista, da se v Formuli 1 pripravlja to, da bodo na nekaterih progah vozniki vozili v obratni smeri, kot je normalno. Sicer mnogokrat smo o tem tudi diskutirali na tistih oddajah v živo, v sobotah, a prišli smo do zaključka, da izletne cone bi bile takrat na napačni strani in robniki bi bili napačno usmerjeni.
In seveda, dobil se je nekdo, kateri je upravičeno vprašal, zakaj pa ne bodo šli v nasprotni smeri, ker je toliko bral v raznih virih, da to zagotovo bo, kako sedaj, da tega ne bo. In seveda, človek je tak, ki ima rad Formulo 1, kateri je bral o Formuli 1, kateri je zasledil mnogokrat eno in isto nebulozo, katere nobeden ni preklical. Namreč imeli smo izjave direktorjev prog, ki so trdili, da je to nemogoče. A seveda te novice niso bile dane na velik zvon v slovenskih medijih. Zakaj ne? Ker bi postavili na laž tisto, kar so govorili še pred časom, saj tako je moje mnenje in za tem stališčem stojim. A seveda, imeli smo tudi druge primere, kateri so malce trivialni, a konec koncu smešni. Se spomnite obdobja, ko so potrdili, da bomo letos imeli na koledarju tudi dirko v Imoli? No, takoj se je našel nekdo, ki je trdil, da zaradi COVID-19 bomo v sezoni 2020 prvič v zgodovini Formule 1 imeli 3 dirke v eni in isti državi. Super novica, sliši se zelo v redu, naslov zgleda fantastično. Problem je sezona 1982 brez COVID-19. V tisti sezoni smo imeli veliko nagrado Združenih držav Zahoda, Long Beach, veliko nagrado Detroita in veliko nagrado Caesars Palace, Las Vegas. No, ne me vprašati, kje je bila velika nagrada Združenih držav Vzhoda v tisti sezoni, a sam sem naštel 3 dirke v Združenih državah Amerike. In govorim vam po mojem spominu, te dirke so bile, kajti spomnim se dogodke iz prve, druge in tretje. Tako da vidi se, da določeni avtorji svojih novic ne preverjajo, svojih sestavkov, tisto, kar se jim zdi samo po sebi umevno, ne preverjajo. In z mojim delom sem opazil, da pravzaprav tiste stvari, katere mislim, da vem, so tiste, kjer se najpogosteje zmotim. A to sem jaz in svojega znanja ne prenašam na druge. Vprašanje je neko drugo, zakaj teh napak dobrovoljno publika ne popravi. Namreč lahko si domišljamo, da taki članki nimajo velikega branja, čeprav njihovi števci kažejo drugače. Mogoče so brisane take pripombe, da se ja ne bi videlo napak, ali enostavno se tisti, ki poznajo zadeve, nočejo izpostavljati. In tu bi rad naredil neko usporednico z Veliko Britanijo, ker je kultura motošporta po mojem osebnem mnenju na izjemno visokem nivoju. Namreč, ukolikor bi kdo naredil tako napako tam na, bom rekel, portalu, na kakem postu, v kakem forumu, mislim, da v 30 minutah bi imel toliko popravkov, da bi njegov ugled med navdušenci motošporta bil tam okrog bankovca za 3 evre, če se lahko tako izrazim. Bistveno je, ne da se je žaljivo, ko se podaja take pripombe, ampak da se pove tisto, kar je dokazljivo z nekimi viri, tisto, kar je argumentirano. In zadeve, ki so bile v tistem sestavku, še zdaleč niso bile. Brez skrbi, to, kar omenjam, ni napaka samo v prvem stavku. Tudi preletel sem do konca, sem jih našel še kar nekaj. A ni važno. Problem je, da nekdo, kateremu niso znane zgodbe, bo lahko šel z zanimanjem prebirati ta sestavek in na koncu, čez nekaj časa, bo trdil nekaj, kar ni res. Naletel bo na nekoga, ki ga bo popravil in dosegli bomo tisto, kar nočemo, da bo nekdo zasovražil Formulo 1, kar boli vse nas. In vprašajmo se nekaj drugega. Mnogi izmed nas, vključujem se noter, nismo zadovoljni s prenosi, ki jih imamo v naši ljubi državi Formule 1. Namreč trdimo že kar nekaj časa, da niso na nivoju, da niso dovolj strokovni. In vprašajmo se, razen da smo rahlo prostaški v kakih komentarjih na teh, bom rekel, socialnih medijih, kaj smo zares storili mi, da bi dvignili ta nivo kulture motošporta na tak nivo, da si noben medij ne bi dovolil imeti takih prenosov. Seveda,
Vsi imamo radi tiste britanske prenose, ki jih daje Sky, ampak vprašajmo se, zakaj so tako dobri. Zato, ker imajo dosti denarja, zato, ker so profesionalci, ampak tudi zato, ker imajo izjemno zahtevno publiko. Mislim, da lahko govorimo o tem tudi v tej luči. Namreč znano je, da ena izmed tistih zadev, katera se mnogokrat ponavlja, je ta, da pri nas ne moremo imeti kvalitetnih prenosov, ker nimamo nobenega tam na terenu v središču dogajanja. A kaj nam pomaga imeti nekoga na središču dogajanja, če se bo samo slikal z vozniki pa zbiral podpise? Mora narediti nekaj več, mora dati nekaj drugačnega, kot lahko naredi doma. In treba je priznati, da sam sem se tudi v tem kanalu doseči čim več, čim manj vložka. Mnogi izmed vas, kateri mi pomagate z raznimi nasveti, z raznimi dobrovoljnimi mnenji, se čudite, kako mi uspe to s praktično zadevami, katere jih ima vsakdo izmed nas v predalu. Seveda se da zahteva bistveno več predanosti, bistveno več volje in bistveno več inventive, kot bi se lahko nekdo domišljal na prvi pogled. A nočem se poveličevati. Mi uspe, kakšenkrat, mnogokrat mi ne uspe, a nekako se premika naprej. Problem je, da zaradi tega, ker smo vsi mi več ali manj tiho, zmagujejo oni, ki se samo kažejo kot veliki poznavalci, veliki navdušenci Formule 1, a v resnici temu športu naredijo več škode kot koristi. In to mene boli. Toliko o tem izlivu v ozadju velike nagrade Italije. Upam, da nisem bil preveč dolgočasen in tečen. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.